Kako je pa recimo z narečjem in pa stereotipi? Se pravi, da je tisti lik, ki govori v narečju, mogoče manj inteligenten, zaostal, da ga pač nekako označimo. Ja, večinoma je bilo tako, ja. Vedno v gledališču, če si govoril dialekt, se pravi, to je označeval za mono. Za ostalega. Čeprav po drugi strani, če se spomnimo naša prva komedija, Linhartov Matiček, oziroma še prej Županova Micka, je o hudo močnem dialektu. Tudi konec koncev Prešernova poezija ima precej gorenjskih vplivov. Takrat z vsem spoštovanjem do doktorja Toporišiča, Noža, Jožepa, smo rečeli. Z vsem respektom takrat, če ni bilo vse tako uzakonjeno in je Francl malo iskal te prave besede, pisal je pa perfektno v knjižni nemščini, ampak iskal je besede vih take, da so fajn za izvedene, nekatere so zelo gorenjske, ampak seveda to pol nekaj deluje na nekje enem drugem nivoju, zaradi tega, ker je in sporoča najbolj globoke stvari, ni to vedno označevalec idiota.